V nocojšnji oddaji, dober večer, gospod predsednik, je z nami predsednik, nov predsednik Gospodarske zbornice Slovenije, gospod Boštjan Gorjup. Dober večer. Dober večer. Slišali smo, vemo, maja ste bili potrjeni za novega predsednika Gospodarske zbornice Slovenije. Pri takšnem delu, kot ga imate, zakaj pravzaprav takšna odločitev, da kandidirate? Res je, pozicija voditi podjetje, ki je ena izmed največjih industrijskih podjetij v tej državi, seveda ne omogoča dodatno veliko časa še za angažmaje izven podjetja, vendar smo se v skupini direktorjev pač odločili, da poskušamo narediti korake naprej, tudi s pomočjo gospodarske zbornice, ki je, mora biti neki ključni organ v tej državi, za sprejetje tistih ključnih odločitev, ki jih gospodarstvo v tem trenutku potrebuje. Treba vedeti, da pač po dolgoletnem procesu lastninjenja smo prišli do točke, kjer je sedaj treba začrtati novo strategijo in ta nova strategija gospodarstva potrebuje določene spremembe in na področju zakonodaje, kot tudi sprejemanja gospodarstva v nekem prostoru. Tukaj izhaja ta volja po dodatnem angažmaju ter seveda na nek način tudi po prenovi dosedanje zbornice. Slišali smo, da so vas kar nekako nagovarjali k temu, da so vas spodbujali, da ste se odločili, da to ni bila tista čisto osebna odločitev. Ja, jaz sem pravzaprav po odhodu iz Slovenije leta 2014 si v tujini, ko sem opravljal funkcijo centrali našega podjetja v Mintnu, na nek način lepo uredil svoj časovnik, tudi kar se tiče družinskega življenja in povrnitvi sem pravzaprav imel načrt ta časovnik tudi živeti, vendar te seveda določene okoliščine v lastni državi na nek način zmotivira po dodatnem angažmaju in za neko obdobje, menda traja 2 leti, sem prevzel ta izziv. To je pravzaprav zanimivo, glede na to, da vemo, da ste direktor družbe BSH Hišni aparati Nazarje, družbe, ki je velika, ki je zelo uspešna in da mogoče niste med tistimi, ki bi rekli, pa se to mene ne zanima, mi smo dovolj uspešni, skratka, da ste vendarle pripravljeni svoj čas, svojo energijo dati še na to področje gospodarstva, gospodarskega razvoja. Izkušnja s tujine mi je vsekakor prinesla moč nekoliko drugačen pogled tudi na situacijo v tej državi in izhajajoč iz dejstva, da moč ne rabimo 100 zadev spreminjati v tej državi, ampak par ključnih te vodi k temu, da želiš mogoče z neko izkušnjo, da se pogovorimo za mizo s ključnimi deležniki te države in jaz mislim, da odločitve niso daleč, če bo le volja za to, da sprejmemo skupno vizijo glede razvoja te države v prihodnje in potem rečeš, ja, to pa potrebuje te spremembe in te potem lahko zelo hitro sprocesiramo skupaj. Ne? Iz tega izhaja ta optimizem, kljub temu, da je praksa zadnjih 25 let, 26 let po osamosvojitvi, pač bolj na temo, da veliko debatiramo v tej državi in na nek način težko sprejemamo neke ključne odločitve. Jaz se želim dialoga s sindikati, tudi enega konstruktivnega dialoga z vlado za par sprememb, ki jih ta država v tem trenutku potrebuje, da bomo lahko izpeljali nek dober gospodarski načrt za naslednjih 10 let, ki, jaz mislim, lahko nam omogoči tudi boljše življenje. Da pa imate izkušnjo nekako v matičnem podjetju, je pa dejstvo. A ne? BSH Hišni aparati Nazarje so bili pravzaprav takrat pred 24 leti ena prvih podjetij, ki so prešla v roke tujcev, mogoče takrat z eno zadržanostjo, ko se ni vedelo, kako to bo takrat leta 1993, zdaj ste postali ena vodilnih družb, ena vodilnih podjetij, torej nekako izkušnja iz matičnega podjetja, tega razvoja, sprememb, drugačnosti, vas bo verjetno tudi malo vodila pri vodenju gospodarske zbornice. Vsekakor, lejte, v gospodarstvu, še posebej v industriji, vsi vemo, da je naš trg evropski trg, kar pomeni, moramo obvladati
vse prodajne kanale, ki so na dimenziji ene regije Evrope, ne, če hočeš sploh biti uspešen v tej branži, glede na to, da imamo odprte meje, nimamo nekih zaščitnih zakonov, ki bi lahko ščitile neke domača podjetja. In odločitev tedaj, ki je bila v BSI-ju tukaj v Nazarjah, izjemno pomembna, ne, da se pristopi k večji skupini, ki ti omogoča potem prodajo na nekem čisto drugačnem nivoju, s tem pa tudi sredstva za razvoj podjetja, je bila tedaj pravilna in jaz pravim, vsako odločitev mora biti pretehtana, mora imeti pa tudi širino, ki ti potem omogoča pravilno odločitev. In vaša poslovna pot se je pravzaprav začela v tem podjetju, ostajate ji zvesti, leta 2000 ste prišli in potem, lahko bi rekli, kar skokovito napredovali. No, res je, da večina kadra v Boschu pride v podjetje praktično po zaključenem izobraževanju in večji del ključnega kadra tudi naredi celotno karierno pot v podjetju, kajti podjetje je tako veliko s približno 400 tisoč ljudmi, ne, in praktično v vsake državi imamo ali proizvodne ali prodajne lokacije, ti omogoča pravzaprav eno karierno pot, ki je vedno zanimiva. Ne. Omenili ste, da ste bili dve leti zdaj v tujini, nekako v centrali, v Münchnu, in da ste vam tudi ti dve leti dali nekaj posebnega, en drug pogled. Ja, v centralu sem bil povabljen z namenom, točno določen namenom, kajti na nivoju koncerna smo naredili eno reorganizacijo in potrebne so bile mogoče tudi izkušnje parih direktorjev iz hčerinskih podjetij, da pomagamo pri tem procesu. Mene pa zelo hkrati tudi veselilo, da je ravno v ta čas padla pravzaprav postavitev strategije koncerna do leta 2025 ter popolni prevzem strani prej polovičnega lastnika Robert Bosch. In to je bilo pravzaprav ogromno sprememb tudi na nivoju koncerna, ki jih, če jih doživiš, ne, v takem kratkem času, te dajo mnogo širine tudi za nadaljno karierno pot. Ne. To so bile dragocene izkušnje, ki jih pa včasih lahko tudi kopiraš, bom rekel, za postavitev strategije gospodarstva ene take državice, kot je Slovenija, ki pravzaprav se lahko z številkami popolnoma primerja z številkami enega koncerna. Celotni koncern Bosch ima 70 milijard prometa, kar je pa približno skoraj isto kot pa gospodarstvo Slovenije. In potem pogled od zunaj, znotraj, včasih pravijo, da da, tako kot ste rekli, širino in mogoče tudi malo drugačen pogled se potem vidi, a ne? Ja, če veš, kaj pride po deževju, nekako tudi zdržiš tisto deževje. Ali pa kaj bo pogled prinesel, ko se prepelje skozi en tunel. Ne. Če daš neko svojo izkušnjo nekje druge, potem nekoliko lažje potem tudi reagiraš v takih stvareh, kot je recimo pa postavitev neke nove vizije za gospodarsko zbornico. Ko ste se odločali, ko ste gledali, gotovo ste preverili tudi to, v kakšni kondiciji, v kakšnem stanju, v kakšni organizacijski postavitvi je gospodarska zbornica Slovenije. In če rečete mogoče v nekaj stavkih, kako ste gospodarsko zbornico doživljali zdaj, ko ste se odločali in kako ste jo mogoče doživljali kot menedžer? No, v majhni državi je gospodarska zbornica vedno dobrodošla lokacija, kjer lahko posamezni ključni direktori ali pa tisti, ko kreiramo neko gospodarsko strategijo te države, pridemo skupaj, se spoznamo, izmenjamo izkušnje, si pomagamo. To je zelo pomembno. Ne? Kot sem že rekel, celotna država primerljiva pa z enim koncernom. Ne? Kar pomeni, mi rabimo takšne institucije, kjer pridemo skupaj, si izmenjamo izkušnje, si na nek način pomagamo. Ne? In sama gospodarska zbornica prišla iz enega sistema, kjer je bila garantirana višina prihodkov, kjer so bile neke uzance. In seveda s spremembami v gospodarskem sektorju so prihajale tudi indirektno spremembe tudi na gospodarsko zbornico. Ukinitev obveznega članstva je vsekakor bil en izziv, ki je na nek način
močno vplival na obseg poslovanja, potem iz preteklosti mogoče nekoliko tudi nepremišljene komunikacije do posameznih organov gospodarske zbornice ali pa sama transparentnost podatkov je privedla do tega, da so se ločene zbornice rajše odločale za neke vrste samostojno obliko, kjer imaš neko svojo samostojnost, vsekakor pa deluješ v nekem sistemu. In imamo nek zdaj rezultat, ki vsekakor ni najboljši, najbolj optimalni tudi za razgovore z ostalimi deležniki, kajti ogromno se moramo koordinirati med sabo, da lahko potem prideš do mnenja, ki ga pa moraš pač zagovarjati. Ne? In je na nek način velik izziv tudi, kako to hišo spraviti na nek enotni tir, z enotno vizijo, z enotnim pogledom. Ne? Tudi stvar kadrov je vsekakor s tem povezana. Ne? V podjetju vemo, da je potrebno skozi dela z ljudmi, da so pravzaprav pripravljeni nove izzive in je to pač ena taka zvezda stalnica, kjer je pa pač potrebno tudi kakšne spremembe narediti na vrhu izvršnega vodenja takšne organizacije. Ne? Da pride nek nov veter, nova tudi moč za spremembe. Ne? In nekako smo, ko smo vas spremljali, je bilo tisto, kar ste poudarjali, da želite povečati prav to učinkovitost zbornice, da bo nekako se bolj uklapljala v samo gospodarstvo oziroma v tiste potrebe gospodarstvenikov, tistih, ki jo potrebujejo. No, rekel sem seveda na predstavitvi, da smo lahko ponosni v gospodarstvu, kaj imamo, oziroma v tej državi, kakšno gospodarstvo imamo. Na nek način smo v vseh teh 25 letih zgradili nek tak srednji sloj podjetij, ki so na osnovi družinskega podjetništva vsekakor ena osnovna baza za nadaljni razvoj in na tej bazi je treba graditi. Ne. Na drugi strani imamo seveda tudi 100 sistemskih podjetij, od tega jih je nekaj seveda tudi tuji lasti in vsi, ko so tuji lasti, so tukaj v tem prostoru zadovoljni in uspešno poslujejo naprej. Ne. Gospodarska zbornica mora biti pa tista, ki zna identificirati tiste ključne zadeve, ki jih je treba spremeniti, da bo ta segment uspešno posloval naprej. Ne. Kaj je to? Vsi pogovarjamo se, da rabimo večjo dodano vrednost, preko tega imeli večji nivo plač, večji nivo tudi potem prispevkov za še več tudi socialne države. Vendar, kaj moraš zdaj za to narediti? Ne? Zato moraš imeti prijazno okolje, ki ti bo kot podjetniku omogočalo tudi, da boš več investiral v razvoj, ne? Da boš s tem motiviran. Na drugi strani moraš imeti kadrovske resurse, da boš lahko to izpeljal. Ne? In to je tista ključna zadeva, ki pa nas je že gospodarstvo malo motila, da se o tem pogovarjamo 10-15 let. Ne? Da rabimo več študentov na tehničnih smerih, da rabimo boljšo obdavčitev na področju visoko kvalificiranega kadra. Ne? To so zadeve, ki jih pač moramo zdaj spremeniti, če hočemo do tega priti. Ne? To reče, bomo ostali na tem nivoju, kjer smo. Zdaj, a smo s tem nivojem vsi zadovoljni? Verjetno ne. Ne? Še posebej, če se primerjamo s severnimi državami. Ne? Mogoče ob tem, mislim, da ste tudi v enem pogovoru rekli, da tehnično izobraženi diplomanti odhajajo iz države, da jih je premalo, da še tiste, ki jih imamo, in potem, ne vem, nekako sosedne države dajejo višjo plačo, več zaslužijo. Ne? Kje recimo zdaj tukaj, mogoče 2 leti je zelo kratek čas, kje tukaj narediti spremembo? Lejte, prejmo konkretnem predlogu. Jaz vem, da revolucije niso možne v našem prostoru, ker se vsi bojimo sprememb, pa ne? Nekako smo nekako kot nacija to kulturo vzgojili vseh teh letih. Bat se bistveni sprememb, ker nam lahko grozijo našo identiteto in tako naprej. Ampak počasnimi koraki je pa možno marsikaj narediti. Lejte, pri mladih je včasih že tisti signal dovolj, ne? Da je zaželjen v nekem prostoru. Ne? Mi smo včasih imeli dobro kadrovsko politiko, dobro tudi politiko podeljevanja podjetniških stanovanj in tako naprej. S tem smo verjetno zadržali v tistih ključnih 60-70 letih, mnoge izobražence so rajše ostajali tukaj. Že te bi lahko šli ven, pa so bile zunaj plače 5-krat večje, danes so zunaj plače samo 2-krat večje. Ampak ni pa več tistih ovir, da bi prišel. In mi moramo nakazati mladim, da bo ta prostor računa tudi na njih, a ne? In jim to na nek način prikazati. Ne? Ne rabimo neki bistveni spremembi. Mi smo dali zdaj kot gospodarska zbornica tudi predlog, da regres in božičnico bistveno dvignemo. Ne? Na Zahodu je praksa, da je
regres in božičnica v višini ene normalne mesečne plače, kar pomeni pri inženirju potem pač recimo 2500 evrov bruto. Ne. Mi v tej državi se pa vsi pogovarjamo, moramo vsi dobiti isto božičnico ali pa isti regres. Ne. To moramo priti v naših glavah, ne, da če hočemo zadržati ključne kadre, moramo dati nek signal, impuls, da razumemo tudi njihove potrebe. Ne. In to je en izmed predlogov. Jaz upam, da bo vlada to znala dovolj hitro tudi implementirati v zakonodajo in da se bomo nehali pogovarjati o nekih banalnih stvareh, ki ne vodijo nikamor. Ne. In ta komunikacija z vlado in sindikati po vaše tudi ni najbolj učinkovita, a ne? Ja, nehaj se moramo pogovarjati žal preko medijev, ampak se moramo pogovarjati tako za eno za mizo. Jaz si tudi želim prihodnosti, da bo kadrovske spremembe, ki so se ravno sedaj zgodile na strani sindikatov, k temu pripomogle, da bomo znali mogoče pa skupaj s sindikatom vladi jasno postaviti zahteve, kaj si želimo vsi skupaj. Ker cilj je sorazmerno enaka, ne, za vse. Jaz mislim, da tudi sindikati razumejo, da moramo ustvarjati bolj zahtevne izdelke, pri katerih bomo tudi več zaslužili in imeli tudi zaradi tega avtomatsko večje plače. Ne. Tukaj smo eno sozvočijo. Žal je pa tek, da je ta naš parlamentarni sistem pač nek miks ogromno stranka, ne, ki se med sabo usklajuje. Njih bo potrebno pa dati neko jasno navodila, pravzaprav, kaj hočemo od njih. Ne. Nekako praksa na Zahodu je tudi taka, da se sindikati sami s predstavniki gospodarstva zmenijo, kaj so tiste ključne spremembe in potem daje to kot nalogo države, da to spelje. Ne. Upravni odbor je na vaš predlog za generalno direktorico imenoval gospo Sonjo Šmuc. To pomeni, da novo moštvo napoveduje tudi nove spremembe v vodenju Gospodarske zbornice Slovenije, torej da ste nekako pripravljeni energijo, znanje in vse, kar imate, vložiti v to, da se res stvari obrnejo in gredo v nekoliko drugo smer. Točno tako. Ne. Jaz sem pri izboru prvega človeka seveda štartil na to, da se želim moštvo, ki bo dalo tudi na koncu gol, ne pa samo igralo na igrišče. Omenili ste že članstvo, ki je bilo včasih obvezno, potem je bilo prostovoljno in takrat se je zgodil kar en velik odliv, prav zaradi te premajhne učinkovitosti. Kje je zdaj v tem trenutku to članstvo? Glejte, to je pač rezultat, bom rekel, stanja duha ali pa izkušen tudi v eni taki družbi, ki ima, ne vem, podjetja, ki so še v vlasti prve generacije in tako naprej. Ne. Na Zahodu je to jasno, da ti podpiraš svojo glavno inštitucijo, ki ti lahko na tak način, kjer je združena, omogoča tudi res primerno zastopen. Jaz mislim, da bo to proces, ki bo pa nam trajal nekoliko dlje. Tisto članstvo, ki je sedaj, je stabilno in na nek način razume, da je to, bom rekel, del nekega sistema, ki ti omogoča pravilno pot naprej. Jaz pa vem, da bo v prihodnosti, ko bo tudi več, bom rekel, znanja pa izkušen pri vseh deležnih gospodarstvo, članstvo se dvignalo, seveda bo pa treba najprej za to pokazati tudi, da ta ključna organizacija je učinkovita in na tak način bo prišlo do večje angažiranosti in podpore vseh podjetij v tem prostoru. Kakšna pa je trenutna organiziranost Gospodarske zbornice Slovenije? Ja, primerljiva je z recimo z avstrijskim ali pa nemškim modelom, da je regijsko pokrita z regijskimi zbornicami in seveda tudi po panogah. Tukaj je v preteklosti seveda bilo narejenega, bom rekel, ogromno dela, da praktično vse dejavnosti gospodarstva so ustrezno strokovno pokrite in upal bi si trditi, da je v Gospodarski zbornici ogromno znanja, ki seveda pomaga tudi zakonodajalcem pri sprejemanju pravilnih odločitev. Nekako je praksa preteklosti vlada, ključni strokovnjaki iz podjetij v določenem življenjskem dobi se odločijo tudi za delo v zbornici in to je ena taka velika dodana vrednost zbornice, da ima v svojem 120-članskem timu vsaj tretjino izjemnih strokovnjakov, ki so svojo kariero naredili v podjetjih in na tak način sedaj s svojim delom v zbornici prispeva k temu, da zakonodajec res pravilno razume seveda to poslovno okolje, ki je pri nas.
Na drugi strani, seveda, regionalne zbornice poskušajo biti tudi neke stičišče, kjer se interese ene posamezne regije lahko na nek način identificirajo in poskušajo pripeljati do rešitve. Ne. Pač primeri so tudi tukaj v tem prostoru, kjer poskušamo na nivoju regije, ne samo ene zbornice, ampak dveh, ne, poskušati pripeljati ključne infrastrukturne projekte tudi do te faze, da bomo enkrat imeli rešitev in samo nehali samo pogovarjati, govorim seveda o tretji razvojni osi, kjer, če bi mi imeli svoje sredstva v celoti na voljo, bi jo tudi sami v parih letih izgradili, ampak žal moramo ogromno sredstev v naše dodane vrednosti oddajati na en račun Ljubljano in seveda potem pričakujemo, da se tudi v regijo nekaj tega denarja vrne. Ne. In brez zbornice in tega organa pravzaprav je to nemogoče tudi komunicirati. Samo podjetje kot tako ne more nastopati, tudi nima časa za kaj takega. In recimo osamosvajanje regionalnih in nekaterih panožnih zbornic je bilo takrat kar malo verjetno presenečenje. Danes so težave v odnosih do teh zbornic ali gospodarska zbornica kot krovna nekako dobro komunicira s temi regionalnimi zbornicami? Situacija v tem trenutku ni idealna, imamo neke vrste sistem dvoživke, ne, ki vsekakor prinaša včasih več konfliktov kot pa in včasih tudi nenameroma. Ne. Jaz mislim, da z neko dobro komunikacijo, recimo pri primeru Magne, recimo samostojna Štajerska zbornica, ki je pogodbena, seveda članica gospodarske zbornice, ne bi mogla s svojimi parimi ljudmi nič narediti v tem procesu pridobivanja ključnega investitorja za celotno Štajersko ali pa vzhodno Slovenijo. Ne. In tukaj smo le močna skupna gospodarska zbornica lahko vplivali na tiste ključne odločevalce v tej državi, da je prišlo do tega sklepa, da ta investitor sedaj končno pride v to državo in bo ponesel ogromno znanja delovnih mest in povezav in imidža in tako naprej. In se vam zdi, če ste zdaj omenili Magno, da je to dobra naložba, da je bila to dobra odločitev? Ja, kot sem že rekel, to je tako kot vožnja v tunelu. Tisti, ki je sred tunela, pa nikoli še ni bil v tunelu, ne vidi, kaj bo po koncu tunela. Ne. Tisti, ki pa smo dali moč tako izkušnjo ven, pa vemo, da to nova tovarna avtomobilov, ki bo imela ogromno vpliv na kompletno dobaviteljsko verigo, ogromno znanja se bo prineslo v Slovenijo glede obdelave različnih vrst materialov in to je tudi en tak imidž investicija, tako kot je Bosch Slovenija. Ne? Veste, vsak tu investitor, ali pa tudi domač investitor, ko ve, da v tem prostoru deluje najboljše koncerne, kot je Henker, Bosch, Renault, Goodyear in tako naprej, ve, da potem v tem prostoru se da delati. Ne? In če bi mi Magno zgubili, bi bil ten tak gromozanski madež za vse bodoče investicije. Tega se dobeni, mogoče veliko ljudi sploh ne zaveda, kaj bi s tem si mi naredili, če se tega ne bi zgodilo. Ne? In smo se mogoče tisti, ki zadeve poznamo, manj spraševali, pa zakaj, če recimo na Madžarskem Magnu čakajo nekako z odprtimi rokami, zakaj si želijo še vedno v Slovenijo, ker je bilo kupenih težav, pa dovoljen, pa tega. To pomeni prav zaradi tega, ker očitno imeč oziroma ime pa Slovenija potem ima, ne, zlasti na tem področju. Ko sem pred časom govoril z generalnim direktorem Magne, sem mu rekel, lej, vedno moraš gledati na daljši rok, ne se obremenjevati z enim društvom, dvema društvom. Le zakaj misliš, da je Bosch od leta 70, če prisote na nek način tukaj v Sloveniji? Ne? Ker očitno imamo dober miks znanja pri ljudeh, neke mreže tudi dobaviteljev, sodelovanja z univerzami in to kljub temu, da vsi jamramo, da to je vse slabo, pa nam funkcionira recimo za Bosch zelo uspešno. Ne? In to je tudi bil njegov argument, ki je rekel, ja, tudi jaz poznam ogromno Slovencev, ki delajo pri meni v tovarni v Gradcu, ne, da so to ljudje, na katere lahko računaš. Ne. In to so tisti ključni momenti za enega investitorja, ki bo na koncu investiral pol milijarde denarja, to je zelo veliko denarja. Ne. In ko postaviš tovarno, jo postaviš na dolgi rok, jo nikoli ne seliš vsake 10 leta. Ne. To se nekako položi v sidro, še posebej, če gre za en tak kompleks, kot je avtomobilska tovarna. Ne. Sveda je treba vedno delati, ne. Nič ni danega v posteljo, ne. Tudi če bo management slabo funkcionira, verjetno bodoče investicije te tovarne ne bojo take, kot bi si vsi želeli, ampak to je potem delo, ki ga moraš upravljati, ne? Ali kot menedžer, ali kot strokovnjak, ali kot delavec za trakoma. Ne? Vendar ključno je to, da se vsi tega zavedamo, kaj vse to prenaša potem v okolje. Ne?
In gospodarska zbornica, recimo v tem konkretnem primeru, je odigrala svojo vlogo takšno, kot si jo verjetno vi želite, da bi jo odigrala tudi v bodoče pri teh velikih investicijah, pri teh velikih podjetjih, na katerih pravzaprav sloni gospodarstvo. Zdaj, jaz sem včasih večkrat izpostavim dejstva. Ne. Država lahko tudi si jo prikažemo kot neko hišo, v kateri imamo določen obseg denarja. Ne. Vsi v hiši si drug drugemu neke storitve izvajamo, ampak z enim denarjem. Ne. Če pa v to hišo prineseš nov denar, ne, lahko obogatiš življenje v hiši, ne, z čistim novim denarjem. In treba vedeti, da slovenski izvozniki, pa nas ni veliko, to je par podjetij, ki zasede ne, pol promila te države, ne, s svojimi tovarnami. Če pogledamo Slovenijo od zgoraj, pa vidimo, koliko prostora zavzema izvozna industrija. Ne. Prinaša vsako leto, zdaj že 33 milijard denarja v to hišo, ki se ga potem mi na nek način obogatimo svoje življenje. 20 let nazaj je bilo pa tega denarja na leto 5 milijard. Ne. To je ključen argument, zakaj danes živimo boljš, zakaj lahko imamo tak obseg socialne države, zakaj lahko imamo take kraje, kot je Nazare, ki ima dobrih 2000 prebivalcev, športno dvorano, zdravstveni dom, osnovno šolo, vrt, sistem vrtcev in tako naprej. To ni samoumevno. Na zahodu tega ni. In mogoče samo en podatek, da takrat leta 93, mislim, da je bilo 5 razvojnih inženirjev, danes jih imate 240, a ne? Tudi to je en tak podatek, ki je presenetljiv, ki je dober in ki kaže na to, o čemer vi zdaj govorite. Ja, jaz sem pravzaprav pri teh debatah šel še korak nazaj, leta 70, ne, pri tem, da se tu postavila tovarna, je pač na tem travniku 6 kravic se paslo, ne, in tistih 6 kravic ne preživijo enega kmeta, ne, pa še ti smo moramo dati subvencijo, ne, in tako je ta, tako se je treba včasih že na tem banalni osnovi pogovarjati, da ljudje razumejo, kaj pomeni neka dodatna investicija, kaj bo to prineslo za celotno skupnost, ne. Izzivi prihodnosti te vidite tudi v digitalizaciji, potrebi po inovacijah, strateške panoge. A ne? Nekje sem prebrala, da ste rekli, prej ste omenili gol, da smo se do zdaj pogovarjali, da zdaj potreba začeti dajati koše. A ne? No, najprej je treba ljudem povedati, kaj pomeni ena industrijska revolucija. Ne? Zdaj doživljamo četrto ali pa bomo jo doživeli zelo hitro. Ne? Če se spomnimo, 1700 smo imeli prvo industrijsko revolucijo, ki se imenovala mehanizacija. Smo šli na neke prve osnovne stroje. Ne? Potem smo imeli 1850 elektrifikacijo postopno upeljano. Potem je zdaj prišla nekje po drugi svetovni vojni prva vrsta avtomatizacije, robotizacija. Ne? In sedaj prihaja tako imenovana digitalizacija. Ne? In vsaka izmed teh prihodov, ne? Pa jih ni veliko, samo zdaj četrta šele, ne? Prinaša velike spremembe v gospodarstvu. Tisti, ki se ne znajo prilagoditi, propadajo. Ne? Jaz pravim včasih vedno, industrijska revolucija je vedno tako, kot če pogledaš čez eno reko, na drugo stran travnik vse zeleno, prinaša ti boljše življenje. Vsaka industrijskih revolucij nam je prinesla velik napredek v našemu standardu. Vendar vmes je pa ena deroča reka in tisti, ki pa ni pripravljen na to, ga pa reka odnese ali pa potopi. In tako je tudi danes ta industrijska revolucija, ki se zdaj dogaja, 4.0, imenujemo, seveda vsebuje digitalizacijo, prinaša velike izzive za naša podjetja, ne samo v industriji, ampak tudi ogromno v storitvenem sektorju. Ne? In o tem se moramo pogovarjati in se zavedati, kaj ta deroča reka lahko odnese in kako se bomo na to prilagodili. Danes recimo v trgovini dela 100 tisoč ljudi. Ko bo digitalizacija res s primernimi koraki prišla v trgovino, bomo izgubili čez noč okoli 30 tisoč delovnih mest. A smo mi zdaj pripravljeni, kje bomo zapolnili to luknjo? Ob tem, da najdeš populiste, ki govorijo, ah, se pa nima več brezposelnosti. Ja, jutro bomo imeli 30 tisoč novih brezposelnih. In za tega moramo danes omogočiti Magni, da pride pa še moč katerom podjetju, da se razširi, pa mogoče zazidamo kak travni zaradi tega. Ne? Ker bomo s tem omogočili nova delovna mesta, ki bodo sprejela te brezposelne, ki bodo jutri nastali za digitalizacijo. Ne? To so pač dejstva, ko moramo videti včasih 3 korake naprej, da se znamo odločiti za ta pravi korak, ki nam sledi sedaj. Ne? In te stvari, za tega rabimo tudi gospodarsko zbornico, da reče, zdaj rabimo pametno specializacijo, ne? Kjer bomo s pomočjo
skupnih, ne vem, programov, pa povezavi z industrijo, pa z izobraževalnimi inštitucijami lahko naredili in našli tiste ključne izdelke z nekimi skupnimi sredstvi tudi. Za tega imamo tako imenovanih 9 sripov strateških partnerstva, ne, kjer smo se 2000 podjetij odločili, katere so tisto 9 ključnih področij, katere moramo pa skupno delovati in tista sredstva, ki jih imamo na področju izobraževanja in naših fakultet in inštitutov, pametno porabiti. A ne. Ne moramo kar tako vse skupaj razvijati, ker s tem ne bomo prišli do naslednje stopnje pri zahtevnosti naših izdelkov. In to so te ključne zadeve, kjer gospodarska zbornica odigra svojo vlogo. A ne. Je pa seveda dejstvo, da ogromno ljudi tega pač ne vidi, ne razume. In to je pa stvar potem tudi komunikacije, kar sem že prej rekel, da vidiš vso širino, pa da na koncu tunela tudi, ali pa na koncu nevihte tudi eno lepo vreme. In prav to, ta smela, to smelo razmišljanje in to, kar ste rekli, potem včasih trči skupaj, recimo v eni takšni čisto preprosti, bi rekli, komunikaciji z vlado, sindikati, ko tudi to ste že rekli, je nekako težko sprejeti kakšne spremembe, raje obtičimo v tisti, mogoče takšni tudi slabi gotovosti, ampak tista je, no to imamo, pa raje malo potožimo, kot da bi si upali narediti en korak naprej. Ja, samo odgovornost ključnih odločevalcev družbe je ravno to, da ljudem pač pokažeš pot, ne, isto kot podjetjo. Ne. Mi tukaj smo bili v našem podjetju včasih tudi soočeni z so dejstvo, da bojo ljudje kupovali pripravljeno hrano v trgovini, ne bojo rabili naših gospodinjskih obratov mogoče za pripravo hrane. In za tega smo šli iskati opcije, kako bomo delali mogoče s pomočjo naših obratov sodobne napitke kave ali pa kakšne druge napitke. In povesti celotno zgodbo, kaj se zgodi, če ne bomo šli na to pot in se prilagodili, da dejansko lahko tudi kot podjetje propademo. Na srečo nismo, ker v Evropi smo seveda tudi okoljsko in prehrambeno veliko bolj ozaveščeni in smo nekako šli nazaj na pot priprave hrane in dejansko imamo danes za tega tak razcvet, ker je tudi navade, ljudi so se prilagodili temu in ljudje hočejo delati in ustvarjati hrano sami v svojih domovih in za tega lahko imamo to. In isto tudi v podjetjih, v državi. A ne. Mi imamo eno vizijo 2050, če se ne motim. A ne. In viziji piše na nekih strani, da bomo srečni. Samo kako priti do te sreče, je pa stvar strategije. Te pa nimamo napisane. Ne? In za tega je stvar tudi gospodarske zbornice, da reče, lejte, če hočemo biti enkrat tudi srečni, še bolj srečni, kot smo danes, moramo pa danes narediti te pa te korake. In to so tisti ključni projekti, ki si jim zajel v programu gospodarske zbornice, kot je aktivirati se bolj glede aktivnosti do nekega obsega, kot je to na zahodu, a ne, danes se prehitro pravzaprav izključujemo iz delovne aktivnosti in to je tudi slabo za naše zdravje. Potem je seveda tudi primerno izobraževanje, ki bo prilagojeno potrebam našega gospodarstva, a ne, da bo čim več ljudi, ki doštudira ali pa zaključi šolanje, imelo priložnost dela, ustvarjati tudi svoje življenje in tako naprej. Potem je seveda tudi, kar se tiče obdavčitve, da bomo omejili ta beg možganov. To je ena izmed velikih stvari, ki lahko nam zelo negativno vpliva. Ne? Če ti ključni del družbe uide na dolgi rok čez mejo. Ne? Že danes recimo prihaja impulzi recimo iz Nemčije, da bo jim do leta 2030 zaradi njihove demografske slike, ker pač imajo premalo otrok, premankovalo par milijonov ljudi, a ne? In za vse segmente delovnih mest. A ne? In mi vemo, kje je Nemčija danes glede plač, pa kako blizu našega trga. Meni, če ne bomo zdaj znali odreagirati, da bomo zadržali te naše ključne kadre, bo pri nas nastala 10-letna luknja ključnih kadrov. Mi ne bomo mogli pravzaprav v podjetjih narediti boljše izdelke, ker ne bomo imeli ključnih ljudi za to. Ne? Kar pomeni, to je en izmed ključnih projektov, da to nekaj naredimo in damo impuls ljudem, mladim predvsem, da tu ostanejo. Ne? Brez tega ostanemo kot dober avto brez goriva. Ne? Se ne moramo peljati nikamor, če imamo Ferrari brez za praznim rezervarjem. Ne? Govorite o obdavčitvi. Tukaj se da verjetno trčiti tudi na eno nezaupanje pravzaprav, ali je to zdaj tisto ta pravo, ali to ni pravo, recimo, obdavčitev. Lejte, pogledamo argumente, pa bomo hitro prišli do zaključka. Ne. Če mi danes vemo, da je
eden, ki ima tehnično visokošolsko izobrazbo, bistveno bolj obdavčen pri istem absolutnem znesku, kot je to v sosednji Avstriji, zato ker gor poznajo ta inštrument 13. in 14. plača, ki sta davčno razbremenjeni, potem je popolnoma jasno, da moramo nekaj na tem narediti. Ne. Tukaj jaz ne vidim potrebe po nekih dodatnih diskusijah. Kar se tiče, da bi zažrli se v nek davčni priliv države, je pa seveda tudi uvrženo s to dejstvom, da podjetje bomo, če bomo imela ta inštrument, več denarja namenjala za to, kar pomeni, kvečemo bodo dodatne sredstva tudi za državo iz tega vira. Ne. Jaz mislim, da so to rešitve, ki jih na koncu dneva mora čisto vsak razumeti. In po prvih pogovorih s sindikati, ki zdaj res peljamo za zaprtimi prostori, vidim, da pravzaprav sindikati zelo hitro razumejo to našo strategijo, ki jo hočemo gospodarstvo narediti, in vidijo tudi potrebo, kako lahko oni pomagajo pri tem, da se to izpelje, ker na koncu bomo za tega vsi bogatejši. To pa pomeni, da bo potrebnega več zaupanja, da bo potrebno nekako verjeti temu, kar govorite, a ne? In da bo treba med sindikati, delodajalci, pa tudi med vlado nekoliko več zaupanja. Torej, a ne, verjetna beseda, če tako rečeva, a ne? Česar mogoče zdaj ni. Vete, verjetno je proces, jaz pravim, da včasih proces privatizacije, ki se zgodi v Sloveniji, prinesel v prostor ogromno nezaupanja. To je bilo res tektonski premik v lastništvo, potem bom rekel posledično tudi zaradi nezdržnosti financiranja en družbeni strošek, ki smo ga mogli zdaj vsi pokriti, pa za tega nimamo urejenih lokalnih cest. Ne. To ostane v ljudih. Ne. In zgraditi nazaj to zaupanje bo seveda trdo delo. To ni možno čez noč, ne. Ampak za tega poskušamo čim bolj plastično komunicirati, da povemo, kaj je nujno potrebno, če hočemo pa jutri bolj živeti kot danes. Vemo, da je zdaj gospa Lidija Jerkič tista, s katero se verjetno pogovarjate. Je z njo mogoče dialog lažji? Ja. Ali se Gospodarska zbornica Slovenije lahko opredeljuje glede plač, pa glede kolektivnih pogodb, ki so včasih tudi v pogovoru, dogovoru s sindikati malo jabolko spora? Ne, lejte, mi smo socialni partner v vseh pogajanjih, en izmed ključnih, seveda poleg obrtne zbornice in združenj delodajalcev. In zastopamo argumentirana stališča. Ne. Lejte, vedno v strošek dela je vedno nekmo razmerju v dodane vrednosti, ki ga podjetje ali pa družba ustvarja. Ne. In če na Zahodu velja pravilo, da je dele stroška dela v dodane vrednosti okolo 60%, pa če je danes pa nam celo nekoliko več kot 60%, potem vemo, kje smo in kaj moramo narediti, če bomo jutri dvignali dodano vrednost parih leti za 10%, da moramo delež dodane vrednosti tudi preliti v strošek dela. Ne. Tukaj jaz mislim, da vsi govorimo isti jezik, in to tudi dokazuje zadnjih 25 let. Mi nismo pravzaprav, bom rekel, na katerikoli račun določeno kategorijo dela pri tem zavrgli. Tudi ko je bila 8% padec dodane vrednosti v kriznem obdobju 2008, se plače niso znižale za 8%. Danes, kot gospodarstvo dosegamo približno v absolutnih zneskih isto dodano vrednost, ko smo leta 2008, pa so plače nekoliko više. Mi ne znali smo narediti nek sistem, ki je socialno vzdržen. Žal na račun brezposelnosti tudi, ki je bila v mestnem obdobju, ampak se je zaposlila nazaj. Ne. Za naprej se je treba odločiti, dodana vrednost, ki bo ustvarjena, kolikšnem deležu bo šla v strošek dela in kolikšen delež bo tisti, ki ga bo podjetje moralo nameniti dodatno za razvoj, da bomo lahko imeli jutri bolj zahtevne izdelke. Ne. To bo ključni pogovor, ki ga moramo zdaj kot družba izpeljati. Ne. Državi pa seveda da tudi neke okvirje, kaj si želimo glede učinkovitosti sektorja države od njih. Ne. Pa smo to zaposleni pripravljeni sprejeti to razmerje, recimo, da bo šlo nekaj pa vendarle v razvoj nazaj v podjetje? Če bomo se odkrito pogovorili, ne, jaz mislim, da bomo pripravljeni tudi v 90-ih letih, ne, ko smo se osamosvojili, smo se vsi zavedali, da naše gospodarstvo brez izvoza ne bo preživelo naslednjih 10 let. Kaj
To pomeni, zaradi ekonomije obsega nas bojo preplavili izdelki iz tujine, če ne bomo znali svojih tovarn postaviti nekoliko širše. Ne. In je bil v tej 90 letih tak skoraj nenapisan dogovor, da podjetja mora iti v izvoz, namenjati dodatna sredstva za to in to nam je uspelo. Zato tega smo dvignali tudi izvoz iz tedanjih 5 milijard na današnjih 33 milijard. Ne. V letošnjem letu bo izvoz rastel za 3 milijarde. Ne. V razmerju to, kar smo 95 kot celotna država, vidite, kakšne so to številke. Ne. In je bil to nek kompromis. Danes strategija ne more bazirati več, da bomo fizično povečevali obseg, ker nimamo tudi ne resursov več za to, ampak zahtevnost izdelkov moramo sedaj dvigniti. Ne. Da pa dvigneš zahtevnost izdelkov, moraš pa vložiti denar in dodatne ljudi v razvoj. Ne. Čist enostavna formula pravzaprav. In tukaj jaz mislim, da na strani sindikatov bomo dosegli ta konsens, ker verjamejo tudi v resnično sveda, pa potrebno stati potem z denarjem v prihodnjih letih za tem. Če gospodarstveniki za tem ne bi stali, a ne, potem bo seveda debata tudi čisto na druge ravne sindikatov prihodnosti. A ne. Kaj pa recimo vlada oziroma parlament, odločanje včasih se zdi kar mimo gospodarstva, kakšne stvari recimo tudi okrog plač, okrog... Jaz sem zagovornik res debate za mizo. Jaz upam, da kljub seveda zahtevnim postopkom na strani parlamenta, kjer imamo ogromno strank, ogromno nekih interesov, da bomo poskušali poenotiti te deležnike vsaj na isto minimum. Zatega pravzaprav tudi pri teh zahtevah, ki smo zdaj začetku postavili, nismo bili revolucionarni, ker vem, da bi bilo to praktično misija nemogoče oziroma bi mi izpostavili določena stališča, za katere niti sami ne verjamem, da jih je možno zrealizirati in je to nesmiselno. Škoda tudi našega časa, da se potem to gremo. Boljše je definirati 5 ključnih zadev, ki jih je možno uresničiti in te tako dolgo komunicirati, da vsi razumemo, zakaj to delamo. Ne. Vam gre tole volilno leto v prid ali v škodo? Ja, verjetno v škodo, ker je to neke vrste proste tek za leto dni, ne, ker se pač parlament mora na novo konstituirati razmerja tudi v vladi in tako naprej. Zaradi tega poskušamo zdaj v tem obdobju pred tem poskušati vsaj neke projekte konkretizirati na tak nivo, da jih je potem možno izpeljati. Ne. Recimo, če spomnim na temo, ki jo tudi imamo kot osnovni projekt, je seveda dvig praktičnega usposabljanja pri študentih tehnike. Ne. Tukaj smo v Sloveniji svojimi 8% praktičnega usposabljanja na repu Evrope. Ne. In dogaja se, da res moramo naše inženirje nekje, ko pridejo podjetje, dobra 4 leta praktično potem usposabljati, da razumejo sodobne procese, ki se dogajajo v praksi. Ne. In je to seveda tudi en čas, ki je izgubljen in bi seveda bilo smiselno, tako kot delajo vsa razvita industrijska podjetja, ta delež prakse nekako dvigniti. Seveda pa ne kopirati enega modela iz Nemčije, ki je nared za nemško gospodarstvo, ne, kjer imaš v radiusu 100 km več opcij izbire v isti panogi. Tega pa nam ni. Mi smo, vsaka dolina je neka svoja specifika in mi si tega ne moramo prevožiti. Najti moramo slovenski model in ga seveda skomunicira za akademsko sfero na tak način, da ne bojo zdaj oni a priori proti, ker bi nam ogrozil njihov sistem financiranja in tako naprej. Tukaj je eno delo, ki ga moramo sedaj pred volitvami tudi znati opraviti na tak način, da ga bomo sprejeli kot nek skupni projekt, ne, to je bistvo, da to sprejemo kot nek skupni projekt, šele teda ga bomo možno tudi izpeljati skozi procedure ene ali pa druge vlade. Ne. Nekako se vklaplja v to tudi ta poklicni segment vajeništva? Ja, na tem nivoju poklicnega izobraževanja je vajeništvo, ki je res nekoliko bolj specifično, kot je na področju potem višje visokošolskega izobraževanja. Ne. Vajeništvo je bil dober korak, ga tudi zelo podpiramo, treba bo še narediti veliko korakov, da bo primeren obseg tega poklicnega izobraževanja preko vajeništva v Sloveniji res zaživel. Potem bo pa z leti, ko bo vsi ti kadri prihajali podjetje, lahko naredili neko realno ceno. Ko je smiselno tudi delati zadeve na višjih stopnjah izobraževanja, da naredimo pilotni projekt za eno fakulteto, en obseg tudi študentov in potem naredimo oceno, a je to dobro oziroma kaj še treba narediti, da bo dobro. In čisto konkretno, kaj lahko tukaj naredi gospodarska zbornica?
Sede se skupaj z predstavniki fakultete in najde tisti model, ki ga lahko fakulteta mogoče sama, brez bistvenih sprememb zakonodaje izpelje, pa da si verjamemo, da bo to dobro, da bomo tudi mi kot gospodarstveniki seveda študentom nudili primerno okolje v času praktičnega usposabljanja, da bodo dobili čim več znanja v dobrih podjetjih, da bodo potem tudi že bolje izkoristili sam sistem izobraževanja, ko bodo videli, kaj je v praksi in na tak način prišli do bolj kakovostne diplome in tudi potem lažje vstopili na trg dela. To si vsi želimo, čim prej vstopiti na trg dela in biti učinkovita. Zato pa moramo izpeljati neke projekte, v katere potem vsi skupaj verjamemo. Do danes je mogoče bilo preveč debat, ki je eden govoril v eno smer, drug pa v drugo smer in potem ni rešitve. Treba je kot podjetje vse se za mizo in trdo dela, da prideš do teh rešitev. Pa seveda primerno to komunicirati, da če rečeš A, da tudi drugi sliši A. In ste se spet nekako vrnili na tisto, torej na podlagi argumentov, pa vendarle verjetna beseda, a ne? Tako. Kako pa mogoče ta pogled zdrži v komunikaciji recimo z ministrico za delo, ki je naklonjena zvišanju minimalne plače, ki najbrž pomeni veliko obremenitev pa za gospodarstvo? Z ministrico sem tudi govoril, poglejmo argumente. Naša minimalna plača v državi je približno polovico povprečne plače v tej državi. In ta podatek nas uvršča nekako v vrh v Evropi. Kar pomeni, v Evropi imaš razmerja med minimalno in povprečno plačo, v tej smeri je večja, minimalna plača ne dosega take nivoje, kot je to pri nas. Seveda pa potrebno vedeti, če bo naša plača v naslednjih 10 letih zrasla za 30%, je pričakovano, da bomo imeli tudi neko spremembo pri minimalne plače. Je najbolj idealna rešitev neka formula, ki poveže minimalno plačo z razvojem povprečne plače. Vemo, da ste zelo mlad, uspešen menedžer, da je to opazila tudi takratna gospodarska zbornica, da ste leta 2012 dobili tudi nagrado, da ste bili nagrajeni. Ali so takšne nagrade cokla ali so spodbuda recimo mlademu menedžerju, da nadaljuje in da se mogoče usmeri tako kot vi, tako odgovorno tudi potem v delo, če rečeva za skupnost, za širše dobro? Nagrade seveda vedno pridejo v podjetja. So nek način potrditev dobrega dela vseh zaposlenih podjetij. Seveda direktor je tisti, ki stopi na odr in jo prevzame. Hrati je treba to takoj povedati vsem zaposlenim, da to pravzaprav nagrada njim, ne eni osebi. Ker ena oseba je en mali kolešček v tem kolesju podjetja. Za razliko mogoče od večjih držav, v manjši državi, je ta izpostavljenost ključnih akterjev tudi večja. Na tak način mogoče dobiš večji zagon tudi za takšno družbeno angažiranje, kot je recimo dodatno angažma v eni izmed inštitucij, kot je gospodarska zbornica. Recimo moji kolegi v Nemčiji so neopaženi v medijskem in tudi v družbenem okolju. Na tak način živijo neko svoje življenje. To je mogoče ena naša prednost, ki jo pa moramo znati izkoristiti. Tudi v gospodarski zbornici, poleg 120 zaposlenih, je aktivnih preko 6000 direktorjev, strokovnjakov, ki popolnoma brezplačno na tedenski mesečni bazi sodelujejo ali v upravnih odborih, ali v sekcijah, ali z mnenji, ali na raznih konferencah. In to je taka moč Slovenije primerjavi z večjimi državami, kjer je ta angažiranost ali pa individualizem čisto na drugi ravni, kot je pri nama. Z tega lahko črpamo določeno energijo, da bomo uspešno zapeljali tudi to pot države vnaprej. Vam je v tem konkretnem primeru mladost vzpodbuda, glede na to, da ste rekli, da tudi recimo, ne vem, vaši kolegi v sosednjih državah, predsedniki gospodarskih zbornic imajo nekaj več let, je to tisto, kar si potem dovolite, da vam mogoče nekdo, ki je pa že dlje časa, svetuje? Glejte, določene dobre prakse vsekakor smiselno povzeti, na svete so dobrodošli, vendar mi moramo vedeti, Slovenija je neke vrste unikum v tem prostoru, imamo ogromno dobrih zadev, na katere včasih pozabljamo,
Sam sem to doživel ob življenju v tujini, kjer je mogoče ta lastniška koncentracija čist drugačna, kot je pa nam, iz tega izhajajoč tudi neka varnost gospodinstva, je pa nam na bistveno višji ravni kot nekje v Zahodni Evropi, pa makar govorimo, da so oni bolj razviti od nas. Jaz mislim, da je ogromno določenih argumentov, ki govorijo v nam prita. Ne? Tudi ta policentrični razvoj, da imamo, bom rekel, v manjših okoljih vse storitve primerljive z nekim življenjem v glavnem mestu, ti daje pravzaprav eno tudi dodatno dimenzijo. Tega na Zahodu so praktično vse že izgubili. Ne? Tam gre res za trdo kalkulacijo profitabilnosti in to smo lahko mi ponosni in praktično lahko marsikaj svetujemo tudi nazaj. Ne? Na kar seveda pa ne moramo biti ponosni, je pa ta dolgoročen proces odločanja, ki se pa nam dogaja v družbi. Mogoče tudi izhajajoče iz tega mogoče nezaupanja, ki smo si ga zgradili v vseh teh letih, ali pa iz majhnosti razmišljanja tudi. Ampak nekako si želim potegniti ta voz naprej tudi z mogoče to, tako ste povedali, mladostjo oziroma povezovanje z ljudmi, ki razmišljajo kot mladi. Ne? 2 leti traja mandat, to je razmeroma kratko obdobje, tako kot ste sami rekli, za spremembe, ampak vendarle za nakazati stvari pa ravno pravšnja, ne? Da, treba vedeti, da je treba dobre prakse specializacije nadaljevati, da bo potrebno izpeljati 5 ključnih projektov več, ne, ne? Pa da je treba določene kadre tudi na novo pripeljati v tako inštitucijo in zato je 2 leti na nek način lahko tudi dovolj, če bomo vsi skupaj delali. Je pa to zaradi obremenitve osnovnega delovnega mesta ter seveda tudi privatnega življenja en tak obdobje, ki ga človek lahko zdrži, kaj več pa seveda teže. In nekako ste dobili soglasje enega in drugega, torej delodajalca in domačih, da boste to zmogli. Tako. Zdaj le, nekaj mesecev je že za vami, je naporno, se pozna, recimo, da ste tudi predsednik ene takšne velike inštitucije, kot je gospodarska zbornica, vam jemlje zelo veliko energije. Ja, kar veliko energije gre, žal je ravno to obdobje pravzaprav prišla komplet kampanja Magne, drugega tira, sedaj pa tudi teh ključnih projektov. Sem človek, ki se nekaj odloči, potem tudi skuša to izpeljati, ne? In ne bi mogel biti na poziciji, pa samo gledati zraven, kaj se dogaja, nekako te vleče v to, da res nekaj spremeniš, tudi kadrovske spremembe ravno z današnjim dnem, pravzaprav nova generalna direktorica uradno vstopa in bomo poskušali še pripeljati iz gospodarstva tudi kakšnega dodatnega človeka, ki bo s svojimi izkušnjami pomagal pri premikanju tega voza. Se pa težko pravzaprav uspešni gospodarstveniki odločajo za to? Ja, dosti lažje je od strani gledati in komentirati, ne, in kaj ti tudi ne gre toliko časa. Ne. Sveda, jaz sem na lastne kože zdaj videl, da je treba ogromno energije. Predvsem tudi mogoče zaradi lokacije pribovališča, ne, tudi ogromno poti v avtomobilu. Če hoče spoznati vso dimenzijo naših regionalnih zbornic, strokovnih združenj in tako naprej, pač moraš biti prisoten. Ne. Naj vam bo čim lažje, naj vam bo mladost res v tisto dobro in hvala lepa, da po 2 letih rečete, morda pa še 2 leti. Hvala za te želje. Hvala za pogovor.